Če bi bilo ok, policija ne bi bila tukaj, ne? To se najbrž strinjala. Zagotovo. No, zato vas prosim, samo če mi to omogočite, da grem tja, pa vprašam, če bi želel kdo dati izjavo in povedati, kaj se je zgodilo. In so. Najprej starši tistih dveh otrok, ki sta zaradi incidenta v šoli pristala v bolnišnici. Domnevni napadalec naj bi se sošolca lotil s hrbtne strani in mu z rokami skušal raztrgati ustnice. Moj otrok je bil napadnut, je bil žrtev celega dogodka, kaj se je dogajalo. Učiteljica je tako gledala, pa nič ni, da kažem, nič ni ne reagovala, pa da je zaščitila mojega otroka, ker je bila njena dolžnost. Najbolji prijatelj, sošolec mog otroka je prišel, pa mu je pomagal. Da mu ta otrok ni pomagal, moj otrok bi zdaj imel brazgotine za celo življenje. Pred sošolcem ga je branil najboljši prijatelj, a cena prijateljstva je bila poškodba. Otrok je konkretno v tem incidentu dobil ugriz v roko, kjer je zadržal tega napadalca. Vsekakor nas pa je strah, ker oče pač tega napadalca je, naj bi med drugim večkrat pravil, da bo vzel zadevo svoje roke, oziroma pravico svoje roke, in dejansko nas je strah, kaj se bo v prihodnje dogajalo. Kot nam je uspelo izvedeti neuradno, naj bi bil oče stari znanec policije. Starši žrtev so povedali, da je zoper njih, ker so njegovega otroka obtožili nasilništva, agresivno in ustrahovalno pristopil do te mere, da so zaradi strahu in lastne ogroženosti najeli osebnega stražarja, a ravnateljica varnostniku ni dovolila vstopa v šolo. Kakšno breme bi vi čutili, da se našemu klientu, ker ne smemo mi vstopati na vašo območje, ne? Da se nekaj zgodi. Kakšno psihološko breme moralno bi vi nosili zaradi tega? Koliko ste seznanjeni z zgodbo? Zgodbo sem seznanjen toliko, koliko moramo mi vedeti, zato da lahko zagotavljamo varnost naše stranke, v tem primeru mladoletnega in pa njihovih staršev. Ravnateljica je povedala, da varnostnikov ni spustila v šolo. Kaj se je zgodilo? Tako je. Ob prihodu na sestanek za starši je ravnateljica varnostnikom oziroma telesnemu stražarju, ki je spremljal starše oziroma ki jih spremlja, prepovedala vstop v šolo. Zato je potem tudi poklicala policijo, da bi razjasnili okoliščine. Njihovo uradno pojasnilo še čakamo. Starši pa med tem navajajo, da so njim okoliščine popolnoma jasne. Petošolec naj bi že dlje časa ustrahoval tako sošolce kot učitelje. Med drugim nam je anonimna mati pripovedovala, da je svoje sošolce mazal z lastnimi iztrebki. Jih zabadal svinčniki in drugimi šolskimi potrebščinami. Če bi to še lahko prezrli v luči razumevanja običajnosti medvrstniških konfliktov, pa jim je prekipelo, ko je tako rekoč ugrabil razred. Sošolce in učiteljico naj bi zaprl kot talce. Sem povedala tudi ravnateljici, učiteljici, kaj šola čaka, da ukrepa, da se zgodi resno nekaj, da nekoga resno poškoduje ali nekoga ubije, ne vem kaj. Ta incident ni prvi, da so še v preteklosti že dogajalo in pač ukrepi, ki so bili takrat sprejeti, so bili neučinkoviti. A ravnateljica zagotavlja, da so se ustrezno odzvali, če tudi so policijo z zgodbo seznanili šele potem, ko sta dva učenca pristala v bolnišnici. Za nazaj ne morem govoriti, ker nisem tako dolgo ravnateljica na tej šoli. Lahko povem samo, da zdaj ob ustreznih ukrepih, torej izvajamo ustrezne ukrepe ob takih dogodkih. Eden od ukrepov je bil, da so predstojnike Zavoda za šolstvo prosili za pomoč. V vlogi za svetovalno storitev je šola navedla, da želi podporo in svetovanje na področju komunikacije in ne nazadnje tudi pojava nasilja v oddelku. Na šoli so oblikovali nabor ukrepov, s katerimi naj bi preprečili in takoj sankcionirali vsakršno obliko nasilja. Po prvem pojavu, na primer, imajo zapisano verbalnega nasilja, torej če kdo uporablja neustrezne besede, imajo zapisano, da je najprej opomin, kako hitro se to ponovi, je izključitev iz razreda z aktivnostjo, ki jo opravi v določenem prostoru, če se pa to ponavlja, ker gre za nasilje, je pa zadnji ukrep tudi postopek za začetek izključitve. Ampak jutri, po jutrišnjem in do konca tega šolskega leta bo ta otrok še zmeraj prihajal k vam v šolo? Zaenkrat nimam drugih informacij. Torej ne boste ga izključili? Glejte, zdaj potekajo soočenja oziroma vsi postopki, prenagljeno je govoriti, preden se zaključijo. Medtem so starši žrtev zgroženi, ker šola po njihovem problematičnemu učencu z neizključitvijo daje potuho, zato že razmišljajo, da jim za zaščito svojih otrok ne bo preostalo drugega, kot da zanje poiščejo bolj varno šolsko okolje.